jezero je voda, ki stoji. Lepo je tukaj. Meni je lepo. Morje. Morje pa se giblje. Valovi se nenehno premikajo in se razbijajo ob obalo. Danes je na primer sonce. A se vam to ne zdi lepo? Sonce je pomembno. Reka. Reka se tudi giblje. Lahko se premika zelo hitro. No, potem so pa seveda slapovi.